Dobar dan, Andrej Kren moje ime, pozdravljam vas v imenu Slovenske gospodarske zveze v celovcu. Danes imamo z nami prav posebnega gosta, namreč magistro Sonjo Šmuc, generalno direktorico Gospodarske zbornice Slovenije. Preden je približno 2,5 leti nazaj prevzela to mesto, je bila 12 let kot izvršna direktorica na čelu Združenja Manager. Magistrirala je v Ljubljani, del svoje akademske poti pa je opravila tudi v tujini, med drugim tudi v Avstriji. Gospa Sonja Šmuc, prav prisrčno pozdravljeni. Dobar dan, hvala lepa za povabilo, z veseljem. Z začetka maja so v Sloveniji spet odpravili omejitev osebnega gibanja in prav z današnjim dnem znova deluje javni potniški promet. Gotovo lahko izhajamo iz tega, da je to pravilni korak za normalizacijo dosedanje situacije. Vsekakor, ukrepi, ki so bili v teh dneh potrebni za zajezitev širjenja virusa, so bili tudi velik izziv za številna podjetja, ki v tem času niso mogli poslovati. Zaradi tega je Republika Slovenija sprejela med tem 2 paketa podpornih ukrepov za podjetja v Sloveniji. Kateri izmed številnih in deloma tudi spornih ukrepov so po vašem mnenju najbolj pomembna za mala in srednja podjetja in kakšna je pri tem vloga Gospodarske zbornice Slovenije? Hvala lepa za vprašanje. Mi smo približno tako 12, rečemo, ključnih ukrepov našteli, tako da jih bomo vam predstavili. Najprej bi pa rada rekla, da se izjemno zahvaljujem slovenskim podjetjem, ki so zelo proaktivno pristopila k varovanju zaposlenih, svojih strank in pa poslovnih partnerjev, tako da v Sloveniji nismo imeli nobenega izbruha epidemije v gospodarskih krogih. Seveda, bolj kot si dober na zdravstvenem področju, pomeni tudi, da nastopajo pa težave na ekonomskem in teh se pa treba potem kvalitetno pomagati razrešiti tudi ta del. Med temi 12 ukrepi, recimo, ki jih je vlada sorazmerno hitro sprejela, zagotovo na prvem mestu izpostavljamo sofinanciranje nadomestila plač za delavce, ki so na začasnem čakanju na delo doma. Torej za delavce, za katere podjetja nimajo dela, ostanejo doma, dobijo 80% plače oziroma najmanj in ne manj, kot je višina minimalne plače. Delodajalci so oproščeni pravzaprav vseh stroškov povezanih z zaposlenimi, ki so na čakanju, kajti vse te stroške prevzela Republika Slovenija. Tako da to recimo je bil prvi tak zelo velik paket. Drugi je, da je pri refundaciji bolniških odsotnosti država prevzela to odgovornost nase, in sicer od uveljavitve novele zakona, torej od 11. aprila naprej. Ravno tako država povrne vsa nadomestila plače za delavce, ki jim je bila odrejena karantena. To je bilo v začetku nekoliko bolj pogosto kot kasneje. Zelo pomemben prispevek je bil, da je država oprostila podjetja za približno 2 meseca plačila pokojninskega zavarovanja za vse zaposlene, ki delajo. Hkrati pa tudi naložila obveznost delodajalcem, da za zaposlene, ki delajo, dobijo 200 evrski krizni dodatek. In sicer tisti zaposleni, katerih plače grejo do 3-kratnika minimalne plače. Potem smo imeli oziroma imamo oprostitev plačila prispevkov tistih, ki pri določenih kategorijah samozaposlenih oseb, ki so hkrati upravičene tudi do prejema temeljnega mesečnega dohodka, to je v višini minimalne plače. Potem ukrep 6 bi lahko rekli, da je bil koristen podaljšano referenčno obdobje za izravnavo ur iz naslova neenakomerne razporeditve in začasne prerazporeditve delovnega časa. To pomeni, da podjetja so lahko glede na sezono običajno imajo možnost prilagajanja, v enem obdobju delaš nekoliko več ur kot v drugem obdobju. Zdaj se je ta del lahko tudi, to obdobje je bilo daljše. Na finančnem področju izpostavljamo zadevo, ki jo je že predhodna vlada omogočila, in sicer to je bil odlog posojil, odlog plačila obveznosti iz posojil, torej bančni moratorij za 1 leto. Zato so podjetja lahko in posamezniki zaprosili pri bankah. Potem je SID banka od 6. maja omogoča pozavarovanje tudi za trge Evropske unije.
1. majem je začela delovati tudi poroštvena shema za nova posojila, od katerih se predvideva, da bi lahko za gospodarstvo bilo namenjeno 2,6 milijarde novih posojil. SID banka ima tudi nove posojilne sheme za srednja in velika podjetja, potem poseben segment na SID banki za turizem in pa za gostinstvo v višini 160 milijonov evrov vredne posojilne linije. In pa kot 12. ukrep, recimo lahko omenimo Slovenski podjetniški sklad, ki je objavil spodbude za vavčarje, spodbude oziroma vavčarje za vlaganje v digitalizacijo malih in srednjih podjetij. Poseben izziv za podjetja so seveda številni delavci, ki zaradi upada v prometu v teh mesecih nimajo dela. Z namenom, da bi preprečila masovno brezposelnost, je Republika Slovenija uvedla model nadomestitve plač za delavce na čakanju. Kako konkretno to deluje in v kolikor se to koristi? Ta ukrep se izredno koristi, saj je zanj zaprosilo preko 30.000 podjetij za preko 200.000 zaposlenimi. Torej preko 200.000 zaposlenih so podjetja poslala na čakanje na delo doma, kar pomeni, da zanje niso imela dela. So pa ti zaposleni prejemali v tem času 80% svoje plače, ta strošek je prevzela na svoja pleča država. Delodajalci pa so imeli možnost, oziroma imajo možnost, da v kolikor delo vmes dobijo, lahko za 7 poljubnih dni delavca potegnejo nazaj v svoj proizvodni oziroma delovni proces in za tisti čas seveda ga tudi plačajo, ko dela. Kar je mogoče minus tega je v tem, da delodajalci morajo izplačati ta nadomestila in potem pravzaprav naknadno zaprosijo za povračilo, kar ima slabši učinek na likvidnost, torej denar moraš imeti, da ga lahko zaposlenim izplačaš, potem pa pravzaprav dobiš povrnjeno s strani države. V nekaterih drugih državah mislimo, da so nekoliko drugačne pristope ubrali in je to tudi bolj pozitivno prispevalo k likvidnosti. V težavni situaciji so seveda tudi manjša podjetja, ki pogosto nimajo zaposlenih. Kakšne možnosti obstajajo tukaj? Tudi za njih je bilo poskrbljeno, so oproščeni plačila prispevkov in upravičeni so do temeljnega dohodka, kadar govorimo o določenih kategorijah samozaposlenih oseb. Tako da tudi direktorji enosebne DO-ja ali pa SP-ja gredo lahko na čakanje in dobijo povrnjene stroške dela zase. Tista podjetja, ki pa nimajo zaposlenih, tista seveda ne morejo dobiti pomoči za zaposlenost, saj je njihovo število tu nič. Imajo pa možnost, da koristijo podporo prek odloga davkov in pa posojilnih obveznosti. Ali so po vašem mnenju trenutno veljavni podporni ukrepi zadostni? Če niso, kaj treba še spremeniti? Oziroma, kaj še pride v 3. paketu, ki bo namenjen turizmu? Slovenski paket je pravzaprav kar zelo razvejan. Država je ponudila ukrepe, ki lahko olajšajo ohranitev zaposlenih, omogočila krepitev likvidnosti z različnimi ukrepi, od torej razbremenitve pokojninskega prispevka do novih likvidnostnih sredstev, kar se bo šele sedaj recimo v maju začelo dogajati, pa do odlogov, bančnih odlogov, kar je bilo tematika pretežno prejšnjega meseca. To so vse stvari, ki so koristne. Tukaj pa pravzaprav nekako potrebujemo in čemur je namenjen 3. ukrep, pa je ukrepi, ki ponovno zaganjajo gospodarstvo. Skrajšan delovni čas je recimo ključna tak element. V Avstriji ga dobro poznate, ker je že del vaše redne zakonodaje, pri nas ne, se pojavlja samo v trenutkih kriznih obdobij. Tako da se koncept skrajšanega delovnega časa je še v nastajanju, pričakujemo, da bo pa vendarle v maju šel lahko tudi že skozi zakonodajni obseg. Ravno tako bi želeli uradno poenostavitev dela od doma. Vemo, da tudi v prihodnosti bomo delali več tudi doma. Tukaj Slovenija ima precej rigorozno, nefleksibilno zakonodajo in jo je treba posodobiti. Pri likvidnosti oziroma financah pa zopet tudi tam je treba nove ukrepe sprejeti. En je recimo investicijski sklad,
katerim bi se zagotovila dosti velika sredstva za zagon tako infrastrukturnih kot drugih projektov. Potem pričakujemo širitev pozavarovanj terjatev tudi na slovenski trg, torej poleg tujine, EU tudi na slovenskem trgu. Pri poroštveni shemi bi želeli, da se dvigne višina za posojila, ki je sedaj omejena na 10% letnega prometa oziroma enoletne višine mase plač. Menimo, da bi se tukaj morali bolj približati v okviru Evropske komisije, ki omogoča do 25% višine posojila. In pa tudi bi želeli, da se kaj zgodi na področju poslovnih najemnin. Tudi tukaj imate v Avstriji drugače rešeno, medtem ko pri nas neka taka oblika še ni uvedena in bi želeli najti ustrezno rešitev, da lahko tudi država vstopi, subvencionira delno poslovne najemnine, da pa se mora tudi najemnik in pa najemodajalec dogovoriti o neki znižani najemnini. Gospa Šmuc, hvala lepa za vaš čas, hvala lepa za vse informacije. Tu želim veliko zdravja in veliko uspeha. Hvala lepa, tudi jaz želim vam vse dobro, pozdravite naše ljube prijatelje v Celovcu in uspešno se borite tudi vi naprej. Tako, hvala lepa. Srečno, adijo.